Zirom na informacijo, ki je danes pojavila v medijih o nepreklicnem odstopu Zlatka Zahoviča z mesta športnega direktora Maribor v klubu, ugotavljamo, da smo do sedaj z njim delali zelo dobro, skupaj z njim dosegli te športne in tudi organizacijske uspehe in upamo seveda, da bomo tako tudi nadaljevali. Mi bomo v klubu poskusili vse, da se premislimo.